Evo ga folk, pozdravljeni v novem videu. I prej začnemo s tem videom, naročite se na ta kanal, pa ne pozabite me followat na Instagramu. Danes delamo, danes reviewamo kavarne v Ljubljani, od najboljše do najslabše kave. Na Instagram sem vas vprašal, ali pijete kavo z mlekom, kavo z sladkorjem, navadno kavo, brez pač mleka. In največ vas je odgovorili, da z mlekom. Zato sem rekel, da bomo naredili danes en review in bomo vse kave probali sam z mlekom. In pol bo lažje ocent od najboljše kave do najslabše v Ljubljani. Najdel sem si 5 kavarn in danes tole probamo. Ocenjevali bomo po ceni, okusu, pa po izgledu kavarne. Tako da, let's go. Jaz sem bil zdaj na treningu, tako da zdaj moram si eno kolo, en bicikl Ljubljana najdit, da gremo nazaj v center, tako da se vidimo tam. Ok, tle je pa kar štrafa en radar, leto, vsi imajo, ja, ko bojo veseli. Ok, prva kavarna je Stove to go, to sem že večkrat videl, zdaj na novo se mi zdi, da je oziroma novejša je, tako da tole je prva, gremo zdaj pa pogled. Zdravo, jaz bi eno kavo z mlekom. Zdaj eno flat white, ne? Ok. Zdaj eno short z mlekom, še eno ančko. Ok. Če je z vas vredo. Ja, super bo. Ok, tole je. Ok, poglejmo. Prvo kot prvo, to je tako, prideš, vzameš, nimaš kje zasedeti, ampak je bila dosti trenerjena kava. Vzel sem si Flat White Limited in stane 4,40 €. Za mene, ko prihajam iz Brežic, je tole kar visoka cena za eno kavo. Upajmo, da je vredna tega. Cena je 4, kot sko place zrihten, recimo 6, za kavo bomo pa zdaj videli. Ok, je dobra, res je dobra, ampak vse en ne vem, če bi dal 4,5 € za to, ne vem, če je vredna 4,5 €. Recimo okus kave, dejmo 6, ok, 6. Zdaj pa pil to do konca, to se bo srce razneslo zaradi tuk kofeine. Prvo kavo smo spili iz Stove to go, zdaj pa smo na naslednji, Tri Marije, je pa tle med tržnico. Zdaj mi je malo slabo, zato ker je pač na prazno želost nisem še načel in sem tukaj jezen, ko še nič nisem jel. Ampak sem tako slabo zorganiziran. Naslednja destinacija je Tri Marije, tako da ja. Ok, naša druga destinacija. Jaz bi eno ledeno kavo z mlekom. Bom pa sem kavo z mlekom. Ok, druga kava. A ja, moram posneti, čakaj. Ok, druga kava. Lahko sem srčka dobil. Ok, meni je že slabo, ampak ok. Demo zdaj spet, ok, place. Place je bil recimo hitro zavzet kavo lepo. Se mi je dopadlo, recimo 6,10 €. Pol cena. Tukaj sem dal 2,40 € za kavo. Je res, da je bil, da je mala. Pa da je single espresso. Za enkrat cenej dobiš tlele kavo, v glavnem. Cena recimo 6. Še kar se mi zdi, da je v centru Ljubljane. Kava, 2,5 € ni spet tako draga, sploh z mlekom. Tako da rečemo, ja, 6, ali pa ne, 7, 7, ocena 7, za ceno. Ja, pravimo še, meni je že slabo po kavi, da smo nekaj nujno pojesti. Ok, wow, ta je tudi ful dobra. Pač ful je dobra. I like it. Ok, jaz sem dal tele kavi okus oceno 7, pač res mi je dobro, ne vem zakaj, ampak nekaj je notri, da mi je res všeč. Imenuje se Tri Marije. Res ima dobro kavo in osebje je ful prijazno, tudi v prvi je bilo ful prijazno, ampak nisem nič povedal o tem. Ok, zdaj bom si vzel malo pauze, bom šel nekaj pojest, pol gremo pa naprej. V R&D kafe sem šel na zajtrk in sem kar surprised, kako pa če res dobro zgleda, čakaj, vam bom pokazal. Evo ga. Tole bo zdaj tukaj sedel, ker imam samo kofein vseb, ej. I like it. Ok, tole bomo pojedli. Potem se gremo malo odpočiti nekam. Ker če bom še eno kavo zelo spil, pa ne bom imel pauze, ni dobro za mene. Tako da tole pojemo, malo pauze, pa se vidimo potem. Ok, naslednji Mariposa Specialty Coffee Roaster. Tako da tale je naslednji, zdaj smo imeli 2 urce pauzo, tako da zdaj pa naprej. Imamo še to, pa še 2. Tole bo še zanimivo. Bom pa sam ne vem eno kavo z mlekom. Ja.
Ok, idemo u cent prvo. Zdravo, 2,30€, to se mi zdi dobra cena, recimo 7 od 10. Prvo imamo na splošno prostor. Prostor je tako cool vibe, nobenega folka ni, lahko se sedeš noter. To zdaj je prva kavarna, ko sem imel možnost, da bi se nekomu sedel, sicer sem rekel, da bom za sabo zjel, da v miru postavim. Ampak ta je cool vibe, no, se mi zdi. Recimo 8 od 10. Zdaj pravimo kavo. Ok, dost podobna je tisti drugi, dost podobna, mogoče malo slabša. Rečemo 6,5 od 10, ampak vseeno ful dobro. Spet mi je slabo, ko se tukaj kave. Pa fora je po mojem zaradi mleka, ker ful mleka, pač jaz drugače ne pijem kave z mlekom. Ampak danes sem pa že tukaj mleka popil, da to noro. Ker tole bom spil, pa bomo pa naslednji kafič. Teh 5 kavarn sem si sam zbral pač čist naključno. Pač ful je v Ljubljani kavarn, ampak če bi danes probil vse, pač v meru bi po mojem, ker bi tukaj kofeina spil. Sto zaradi tega, ko sem se zadnje čase tukaj odvajal od tega, tako da ja. Tle sem se venil sedel, zato ker je tako dober plac. Ampak za pozimi ni. Ko lahko eno kavo z mlekom. Ok, ful nice, vprašla me, če bom še kaj druga, če bom kako sladica ali pa karkoli. Ampak danes delamo na kavah, bom pa sigurno še kako naredil za sladice. Ok, tole kavica, spet sem dobil srčko, lepo. Ok, sam premešamo. Po pa taste test. Kava je 2,5€. To je pač po mojem normalno tle za Ljubljano. Za ceno kave 6 evrov. Zdaj urejam video glih na vlaku, ne vem, če se mi sliši, ampak mislil sem za ceno kave 6 od cena, 6 od 10, ne pa 6 evrov. Zdaj pa moramo še probat kavo, ne? Zaradi česa smo prišli sem. Ok, ni mi tukaj všeč. Ne vem zakaj, ne, mogoče zaradi tega, ker sem tukaj kavo spil, ampak recimo ocena za tole 5 od 10. Pač ne vem, ali mi ne paše več tukaj kava ali nekaj, ker sem jih že 3 spil. Videl sem pa tudi, da sem pozval posnet kavarno nasploh, tako da zjema mene par slik tle pometanih. Sem jih prek interneta najdel, kako to v bistvu zgleda, tako da ja. Zadnjo sem pa mislil, da bi vprašal enega, pa bi ga vprašal, kjera je njegova najljubša kavarna oziroma v kjero največkrat hodi. In pol gremo v tisto. Može? Zdravo. Vas lahko zmotim samo za minutko? Ne, ker se mi vodi na to. Ok, dobro. Zdravo. Vas lahko zmotim samo za minuto? All English, I'm sorry. But... Ok, do you have your favorite coffee shop or coffee place? Yeah, actually 2 coffee shops. Ok. So I'm actually like coffee nerd. Ok, so me I'm, too. Yeah, so I like some V60, Chemex, Aeropress and so. The first one is Chorna Zerna, I think. The second one is actually have a photo. This is like... Still to go. Yeah, it's near the... The last one is Stol Ljubljana. Because all these places, they have V60. Okay. And they have Chemex. And but so, if you ask someone where is the best like coffee, 100% sure that they will say that it's Cafetino, but it's a bullshit. So because you know they have so many like kind of coffee, but they're making just espresso and blond one. Tip že nekaj let živi v Ljubljani, zanimivo je, da je še skoraj bolj addicted na kavo kot jaz. My point is, gremo na našo zadnjo destinacijo, to je Stol. Ok, spet sem dobil srčka. Ok, naredimo hitro en review, ker pogrem pa moram nekam skočiti. To je v muzeju noter in mi je bilo ful všeč, vibe, vse. Tako da mislim, da to zasluži najvišjo ceno za prostor. Dajmo 8-ko, cena 3€, lej, ipak je v muzeju, ne, pač pričakuješ malo dražjo kavo. Tako da dajmo ceno 5, plus tega. Dobijo za okus kave, bojo dobila eno točko več, ker sem dobil edino, pa nisem dobil piško zdraven. Ni najboljše, kaj sem jo danes pil. Je pa dobro, rečemo 6. 6 od 10. Ko smo prišli to zaključke, zdaj pa razdelimo še točke. To tu go 16 točk, 3 Marije 20 točk. Mariposa Coffee Roasters 21.5, Vert Lili 19.0, Postol Ljubljana 19.0. Današnji zmagovalec je Mariposa Specialty Coffee Roasters. Hvala, da ste gledali ta video, se vidimo v naslednjem epizodu.